Dober večer, cenjene gledalke, spoštovani gledalci. Moje ime je Aljuš Pertinač, v Sloveniji še vlada svoboda, vi pa spremljate najbolj politično korektno oddajo slovenskih televizij. Skoli nad patruljo. Pripeljala se je policijska patrulja, takrat pa so jo Romi obstopili skoli in napadli. S kolom po glavi sta dobila tudi sinova dolenjskega kmeta. Ne, to ni žal sinopsis enega dela kriminalne nanizanke, ampak realno stanje na jugu naše države. In potem se še čudimo, da spet nastajajo vaške straže. Sedaj pa se lotimo 16. oddaje pravlične 7. sezone Faktorja na TV3. Resnica boli, komentarji še bolj. Danes bomo za vas komentirali izstradani otroci, kako in zakaj nam motnje hranjenja požirajo otroke. Ali so motnje hranjenja problem zgolj deklet ali pa tudi fantov, nam bo povedal naš stalni komentator, psihoanalitik, dvojni magister Roman Vodeb. Roman, toplo pozdravljen v Faktorju. Lep pozdrav. Roman, predlagal si mi, da bi se pogovarjala o motnjah hranjenja, pa bi te najprej vprašal, kako razširjena je ta težava, recimo, pri nas ta hip? No, statistično je to težko raziskati, zato ker predvsem dekleta to skrivajo. Fantje so ujeti v te motnje hranjenja na čisto drug način in jih je bistveno manj kot deklet. Ampak tako neke raziskave namigujejo, da tam okrog 1% populacije deklet, tam od začetka pubertete, mogoče od 12. tam do 20. ali pa celo 22. leta, da tam kak 1% populacije je zelo zapade v te motnje hranjenja zaradi raznih vzrokov oziroma tukaj so deljena mnenja in na tej točki se točno kaže razkol med psihiatrijo in psihoterapevtiko. Psihoterapevti, to, kar smo zdaj priča, tej vojni, tihi, latentni, ki smo bili priča prejšnji teden v Tarči, ne, tako za začetek. Zakaj je ta razkol se pojavil po tvoje, Roman? No, to je dejansko razkol, konceptualna zabloda, kot jaz rečem, psihiatrije, ki traja že 80 let ali pa od tistega Emila Krepelina, ki je brskal po možganih, odpiral lobanjo, mislil, da je nekaj z možgani tako narobe, kot je recimo pri srcu ali pa pri jetrih. Fizično neko, v bistvu, ne? Ja, in potem je te zdravstvena stroka, medicinci, zdravniki so poskušali možgane pozdraviti. Ne. Potem se je pa najdel pa Freud, ne, ki pa rekel, da je pa treba zdraviti z besedo. Ne. To softversko se je treba lotiti psihičnega patosa in ta vojna tudi v svetu, ne samo pri nas, traja 80 let, bi rekel, po Freudovi smrti neka nova freudovska psihoanaliza plus te krepelinci, ki imajo za seboj farmacevtsko industrijo, te bi pa s tableti to zdravili in to po mojem videnju kot psihoanalitik lahko rečem, da gre za konceptualno zablodo psihiatrov in zelo v tem trenutku, če se ljudje želijo opredeliti, kdo ima bolj prav, bom jaz rekel, da ima Univerza Sigmunda Freuda pa teološka fakulteta plus te inštitucije, ki usposabljajo psihoterapevte bolj prav kot psihiatri. Psihiatri imajo sicer na svoji strani še psihologe oziroma klinične psihologe, ampak te se obešajo tudi na nevrologijo, se pravi na živčevje, sinapse, možgane in namesto, da bi se proučevala zavozlana misel tistih, ki imajo probleme s psihičnim zdravjem. In tudi pogled na motnje hranjenja je radikalno drugačen v psihoterapevtski stroki, pa v psihiatrični stroki. Ne? In tisto, kar mene najbolj boli, ko jaz dobim te recimo otroke, mladostnike z motnjami hranjenja, ko starši pridejo k meni, češ, da jih psihiatri zapirajo v bolnice, pa zdravijo z antipsihotiki, ne, s tableti, kot da so otroci nori, se pravi, da so punce nore, ko se vidi preveč suho, ne, to preveč debelo, v resnici pa suha. Ne. Tukaj potem, mislim, pa jaz stegnem jezik in sem ti predlagal, da v teh časih, ko se bije ta vojna med psihiatrijo in psihoterapevtiko, mogoče skozi motnje hranjenja, par stvari rečeva tudi o tem razcepu med psihiatrično stroko, ki brska po možganih, psihoterapevtsko stroko, ki pa brska po miselnih sistemih, po nezavednem. Ne. Ja, sigurno. Roman,
Koliko je spolno neutralna pač bolezen ali pa stanje, se pravi ta težava motnj hranjenja? Ne? To znači torej, samo za dekleta ali tudi za fanta? Feministke bi rade izenačevale oba spola in tudi hočejo zdaj, da bi kar motnje hranjenja, ki so v resnici motnje v percepciji telesa, da ne rečem lepega telesa, to je domena žensk oziroma deklet. Fantje, ki zapadejo v neke motnje hranjenja, imajo čisto drugo logiko, vezano na percepcijo telesa, percepcijo premalo mišičastega telesa, pri ženskah gre pa za premalo lepo telo, kar se navezuje na kastracijski kompleks, ne, na Oedipov kompleks, na nezavedno, na primarno družino, ne, in ta zadeva nima veze z boleznjo. Ne. Medicinci, ne, zdravniki, psihiatri, ki so pač zdravniki, oni bi radi, zdaj, da je zdaj to pa za huda bolezen, ne, bulimija, anoreksija, da je huda bolezen. Ne, gre za zavezlane misli, miselni sistemi so spotaknjeni iz otroštva ven, ne, in je treba misel razvozlati. Misel je pa predvsem nezavedna in ima še neko simbolno strukturo v ozadju. Ne? In psihiatri apsolutno nič ne vedo o tem, psihoterapevti se pa na ta način lotevajo s tistimi, ki imajo motnje hranjenja in moram reči, da so dekleta bistveno bolj podvržena tem motnjam hranjenja oziroma motnjam percepcije svojega telesa kot lepega. Telo je pa narejeno za užitek. Ne? Se pravi, ženska izpostavi telo moškemu na vpogled, z apelom, poglej me, kako sem lepa, imej me rad, rada bi bila tvoja želja. Ne? Uh-huh. Onstran te želje po moških, oziroma moške želje po ženskah, je te dekličin oče, ne? In psihiatrija nič ne razmišlja v to smer. Fanti imajo pa zaradi kastracijskega kompleksa oziroma bojazni, če sem bolj konkreten, ne? Imajo pa fanti problem s to mednožno kronično premajhnostjo. Ne? Tisti lulček je za moške kronično premajhnen, da se mu ga tudi odrezati in tukaj potem ta svoje falično telo izpostavlja ženskam na pogled oziroma se s telesom petelini, ne, da ne rečem kakšno hujšo besedo oziroma bom rekel, zato ker je dejansko za nekaj takega. Moški se s telesom kurčijo, ne? Se pravi, s telesnimi mišicami se ven meče in jih ogleduje v resnici, ker ga boli pa tista ena kronično premajhna mišica in to iz 3., 4., 5. leta starosti, ko motri anatomijo genitalij lastnih, pa nasprotnega spola in sebe prepoznava kot kastratibilnega, se pravi, lučka se mu da odrezati. Deklica po tem hendikepu, ko spozna anatomijo genitalij nasprotnega spola, ugotovi, da je njena dut v resnici, ker nima lučka, celo lepo telo. Ne? In potem se ukvarja celo življenje, ali je dovolj lepa. Zato so motnje hranjenja. So domena deklet, toliko bolj, zato ker imajo dekleta še en fenomen, ki je bistveno bolj aktualen za dekleta oziroma za punce, da ne rečem punčke, torej spolne zlorabe. Po mojih izkušnjih in teh ni malo, pridejo punce hmen, se režejo, bruhajo in okej, okay, ali je v ozadju razdrta družina, ločeni starši, odsotnost od očeta, ali je pa pogosto, kar najdem pa šele s hipnozo, spolna zloraba. In spolni zlorab je pri deklicah bistveno več kot pri fantih. Ne? Deklice so na udaru in tiste deklice, ki so bile spolno zlorabljene, imajo največkrat še motnje hranjenja, pa samo poškodovanje, rezanje telesa, kože, rok, nog, dimelj, pa tako naprej. Tako da razlike med spoloma definitivno obstajajo, psihiatri pa najraj ne bi šli v to smer, da obstajajo razlike med spoloma. Tudi zato ne, ker je tistih, ki se ukvarjajo z motnjami hranjena med psihiatri, največ med ženskami. Ne? Ženske psihiatrinje, to je njihova tema, to drajo 30 let eno in isto. Poznam jih izpred 30 let, ne? Vodilna slokovnjakinja pred 30 leti bila Karin Srnec in je tudi danes. Ne? Isto govori, kot je nekoč, tudi danes. Ne? Psihoanaliza pa radikalno drugače govori o tej temi. Ja. Roman, zdaj, če greva po vrsti, ne? Bulimija, kakšne vrste v bistvu bolezni je to, če mogoče kdo ne ve natančno, še se sprašuje zase ali po svojega otroka, kaj recimo pomeni dejansko bulimija? Ja, bulimija, bi rekel, ni bolezen, ampak je psi lezen. Ne? Telo je bolano, recimo psiha je pa, bi rekel, na nek način zmotena. Miselni procesi so zmoteni in pri bulimičarkah pride do tega, da telo ni lepo,
ker je debelo, neke bulimičarke imajo večji problem, ne toliko, torej so debele, zato da ne bi bile debele, bruhajo, ne, bulimija je, bi rekel, dajanje ven, ne toliko hrane pa kalorij, ampak psihoanalitično gledano, bulimija, bulimičarka, ko bruha, ven daje neko nesprejemljivo dejstvo, da je nekonkurenčna v menjavi svojega telesa za nekaj, kar imajo moški. Za organ, ki njena telesu manjka, zato ker njen oče ni bil prisoten v odipalni fazi, da bi rekel te svoje hčerki, ti si moja lepa princeska, jaz te imam rad takšna, kakršna si. Mm-hmm. In deklica v tej kastracijski fazi more apel nasloviti na očeta v smislu, ne, lej me očka, kako sem lepa, ne, tudi če nimam lulčka, je pa moje telo toliko lepše. In če tega fundamentalnega, libidinalnega trgovanja med hčirko in očetom ni, potem deklica, ko pride v 12-13 leto starosti, ko sebe prepoznava kot, reče se v psihoanalizi, kot objekt želje moškemu, ona ne more, nima fundamenta za trgovanje, ne, želi si moških, oziroma fantov, oziroma organa, ki njena telesu manjka, kako ga bom pa dobila, tako da mu izpostavim svoje lepo telo kot lepo. In ker nima lepega telesa, on potem to dejstvo ven bruha, ne, se prenajeda, očetovo ljubezen požira, ker jo ni dobila, ni jo prijela v odipalni fazi, požira in potem da se pa ne bi zredila, pa še ven bruha. Vendar je pa neljubo dejstvo, da svoje telo ne vidi konkurenčno v procesu libidinalnega trgovanja z moškimi. Ne? Tako da bulimija ima svoje zakonitosti, ki so malo drugačne kot pri anoreksiji. No sej, pa če tu pri anoreksiji nadaljujeva, ne? Zdaj nekako se zdi, ne, da so te neki lepotni trendi, ali kako šva temu reči, ali pa te neki standardi družbe, ne? Grejo v to smer, se pravi, izjemne suhosti, ne? Posebej pri ženskah. Nekdaj je recimo nekdo, neka oseba anoreksična? Anoreksija je pa spet neko, bi rekel, psihotično stanje, podnarekovaje psihotično, zato imajo psihiatri idejo, da treba te anorektičarke, ki so, mislim, na predstavi rečem, včasih ne, pride ženskah men, jo moraš dvakrat pogledati, da jo enkrat vidiš, tako koščena je, ne? Težka je 45 kg, s posteljo vred, ona pa misli, da je debela. Ne? To je psihotični pogled in psihiatri to zdravijo s tableti, z antipsihotiki, kar je popolnoma napačno. In ta anorektičnarka tudi v procesu odraščanja, v odipalni fazi ni opravila tega dialoga z očetom. Ona ni naslavljala sebe kot lepotice, ne? Se pravi, nimam organa, sem toliko lepša, tega očeta tam ni bilo, ali bil pa, bi rekel, kretenski, ali odsoten, ali pa ignorantski do te punce, ki jo ni imel rad, svoje hčerke. In potem ne ve, kaj bi od muke svojim telesom in potem misli v tej kulturi, ne, da so te manekenke so vse suhe, shirane, ne, podobne so tistim modnim oblikovalcem, ki so večinoma geji. Geji so pa veliki 1,80 m, suhi, koščeni, pa brez prsi. In potem, ko vidijo te manekenke, te bodoče anorektičarke, ker bi bila rada objekt želje moškemu, hoče svoje telo narediti podobno tem manekenkam, ki sploh niso seksualno atraktivne, ker so fantazma gejev. Ne? Geji zbirajo manekenke po paradigmi, ne? Geji bi radi bi bili objekt želje moškemu, in potem zbirajo manekenke, ki so njim podobne, suhe, koščene, visoke, brez prsi. Ja, neke take, ki sploh niso seksualne. Ampak najstnica, ko pride to obdobje, ko sebe začne motriti kot seksualni objekt moškemu, rada bi bila objekt želje moškemu, potem vidi, da je idealna modni pisti shirana dahavka. Ne? In potem začne hujšati, ne? Ona po eni točki tudi ne sprejema nekega dejstva vase, ona hira s stradanjem. Anorektičarke, okej, lahko tudi, da bruhajo, ne? Že ne jejo, pa če pojejo malo, pa že zbruhajo, no? Kar je že na meji bulimije, ne? Bulimičarke bruhajo, ampak anorektičarke športajo, jejo, štejo kalorije, samo vodo pije. Potem pride do tega popačenega videza, ko se vidi predebelo, v resnici pa absolutno presuha. Roman, predlagam, da si vzame v krajši premor, če mora kdo kaj vmes pojesti, naj to le stori. Se vrnemo po oglasih, ko nadaljujeva s komentiranjem, kako nam motne hranjenja požirajo naše otroke. Ostanite.
Ponovno pozdravljeni, z nami je še vedno naš stalni komentator, psihoanalitik in dvojni magister Roman Vodeb. Pogovarjava pa se o tem, kako nam motnje hranjenja požirajo naše otroke. Roman, zdaj v prvem delu oddaje si nam lepo razložil, kaj je to bulimija, anoreksija in tako naprej, kako se da temu pomagati, ne na način, kot to recimo počnejo psihiatri, ne, ki to dojemajo kot neko pač bolezen, ki jo je treba, psihotično, ki jo je treba zdraviti s tabletami oziroma antipsihotiki. Kaj pa je recimo nasprotni ekstrem bulimije pa anoreksije? No, eno stvar še nisem omenila, to je volčja lakota. Uh-huh. Ne, to je kompulzivno prenajedanje, ki ponovat preide v bulimijo, ker ženske, ki se preveč prenajejo, potem zadevo še izbruhajo, ne? Da se kalorično ne odraža v debelosti, v špehu. Ampak ko bruhajo, ne? Ko bruhajo, naše nezavedno simbolno zapopade ven dajanje nečesa, nekega neljubega dejstva. Bruhajo recimo tudi spolno zlorabljene ženske, punce. Ne? Ona pa bruha, navadno, moja izkušnja je taka, ko recimo s hipnozo brskam po psihi, ne, po nezavednem, ugotovim, da pogosto ženske ven dajo krivdo, da so se mogoče nastavile pedofilu, ne, kar sploh ne drži, ali pa da v enem trenutku fiziološko uživajo draženje klitorisa, je pač fiziološko prijetno in se ne sprijazni s tem, da je bo v eni točki spolna zloraba mogoče prijetna. In to daje ven, mogoče se še reže, zato ker je kriva. To krivdo ven bruha, ne, ali pa ne vem, ima skrivnost in potem ko bruha, daje ven skrivnost. Ne gre za bruhanje hrane, gre za simbolne procese, ki imajo neko simbolno funkcijo in s tem se recimo psihiatri ne ukvarjajo. Pri kompulzivnem prenajedanju gre samo za to, da se gota ljubezen, ki jo deklica ni prejela od recimo od očeta. Čeprav tisti prvi psihoanalitiki, tudi pri nami je bila Martina Tomori, ki je brskala po psihoanalitičnih vzrokih, recimo bulimije, pa kompulzivnega prenajedanja, tudi anoreksije, in je prišla do ideje, tudi raziskovalci po svetu so govorili, da bi bila tistih, ki hrani, torej mama, kriva za motnje hranjenja. Ne, za motnje hranjenja pri deklici je kriv oče, predvsem kot odsotno oče. In tiste ženske, ki se kompulzivno prenajedajo, se pravi volčja lakota, ona žre tisto ljubezen, ki jo ni prijela, ali pa sprejetost, ki jo ni prijela od očeta. Ne, prej si rekel, da sva midva povedala, kako se psihoterapevti lotevajo. Midva še nisva to povedala. Ne. Psihoterapevti se pa pogovarjajo o odnosu hčirke do očeta, ki ga ni bilo. Mm-hmm. Odnos, ki ga je hčirka vzpostavila v svoji psihični realnosti. In tam je ta mala skos razmišljala, da jo oče nima rad. Ne, jaz sem že prišel pri par puncah do ideje, ki je punca mislila, da je oče nima rad. Ali pa oče je še enkrat v pijanem stanu eni moji, rekel, ki ima motnje hranjenja, rekel, jaz te nimam rad. V resnici je pa zlagal oziroma izrekel nekaj, kar ni mislil. Mm-hmm. Ne, in potem, ker niso punce prijele ljubezni od očeta, ker je bil odsoten, ali pa ni se znajdel v očetovanju, ona potem žre tisto hrano ko volk. Ker nikoli ne čuti tega ugodja, ki ga nosi ljubezen. Ne? Zato je treba v bistvu z besedo razvozlati nezavedno ozadje, ne pa s tableti kontaminirati sinapse v možganih, ker imajo tableti stranske učinke, upad libida pa tako naprej, se pravi pohote. Pa te anorektičarke se tudi breko, na čuden način zredijo. V stranski učinki so tudi recimo hipomanija oziroma manija, se jih miselni procesi eksitirajo v neko euforičnost. Ne? In ko jaz dobim te punce, pa vidim, kakve tablete imajo, zaprte imajo tam v polju, hranijo jih po tistih sondah nasalnih v nos, na silo jih hranijo, one pa packajo tisto hrano, ker je ne more v sebe spraviti, ker ima hrana za njih simbolno strukturo. Ne? In zdaj, na ta tip pogovora oziroma ta tip diskurza se v psihiatričnih krogih sploh ne uveljavi, ker oni imajo samo tablete, ne? Psihoterapevti se pa trudijo, da bi razvozlali preveč zavozlano misel se pa zavozla v otroštvu, v primarni družini, predvsem na relaciji recimo deklica-oče, pa tudi na relaciji recimo mama-sin, ker sin pa včasih ima pa on probleme s sprejemanjem materine ljubezni, pa on potem ima problem z vnosom hrane, ali pa ta kastracija pa pač tiste premajhne mišice. Tudi
tukaj je kompleksno eno znanje, ki mu sledi psihoanaliza, psihijatri pa to, ko bi rekel, srednješolsko se lotevajo s temi motnjami hranjenja. Ja, razumem. Zdaj, Roman, si že govoril, ne, kako se ta krivda deli znotraj družine, ampak nasploh, recimo, ne, kdo je zdaj kriv za to, da pač je toliko teh motenj hranjenja, v smislu, da to pritiska družba, mediji, ali iz česa to izhaja? Lej, na mene se obračajo kopica enih tistih nekih diplome, delajo magisterske naloge, za doktorata še nisem toliko, da bi se na mene obrl, in potem jim jaz psihoanalitični vidik izpostavim. Ne. Večina teh mentoric, ne, hoče kriviti medije, da so mediji krivi, da se punce želijo biti vitke. Ne. Niso mediji krivi. Res je, da je tam v nekih kulturnih krogih ta tip ženske v tej kulturi, ki ni barok, vitek. Ne. Afrika nima ideal vitke ženske, tam je obilna ženska idealna, ne, ker tam je neka lakota in debele ženske so znak obilja, rodnosti. Ne. Pri nam so pa te suhice, ampak mediji samo sledijo ženski želi, da bi bila rada lepa. Ne. Ampak to, da bi bila deklica, že deklica, potem dekle, ženska, rada, lepa, to ni stvar medijev. To ni stvar moške želje ali pa moškega imperativa. Želimo imeti lepe ženske. Res je, da moški padamo na lepe ženske, ker smo lepo mlado mamico in moški smo resnici na ljubo zadeti žensko lepoto. Obrazno in telesno. In ta telesna lepota pomeni tudi, briku, ena oblina, medenična in ene prsi. Bujne, ker smo bili dojeni. Ampak ženska, ne, kot deklica, zapade pa v ta dialog z očetom. Ne, očka, poglej me, lepa sem, ti imaš organ, ki ga jaz kot hčerka, pa mamica nimava, ti imaš pa organ več, si pa obdarjen s tem lulčkom, s tem priveskom. Ne, in zdaj, kako boš pa zdi ti, ki si več vreden, mene imel rad? Ja. Tako, da jaz sebe izpostavim kot lepo. In ženska zadetost, obsedenost, da sem lepa, je domena kastracijske bojazni oziroma kastracijskega kompleksa. Ne? In ne smemo kriviti medije, da so tisti, ki vsiljujejo ženski lepoto. Ni res. Mediji sledijo kastracijskemu kompleksu, imperativu ženske lepote. Ženska, če ne bi poznala nobenega medija, pa če bi razrešila Oedipo kompleks kastracijo, ko je soočena z anatomijo genitalij, to zaznamuje percepcijo njenega telesa. Zato ne smemo govoriti o motnjah hranjenja, ampak o motnjah percepcije lepega telesa oziroma samo percepcije. Ne, to je problem moten hranjenja. Pogled, in to nezaveden pogled, dekleta na svoje telo, ki ga skuša vnovčiti libidinalno, da v zameno, teoretsko se pač tako reče, ne, zameno za lepo dobi telo, dobi organ, ki njena telesu manjka. Ki je epicenter ženske želje? To je zdaj kvantna psihoanaliza, lahko se gledalci križajo. Samo jaz se upravičujem, ker sem sev, ki prinaša ne slabo ali pa ne ljubo resnico. Jaz povem tisto, kar psihoanalitično vzdrži, zdaj pa bom rekel, take it or leave it. Jaz sem svoje tole povedal tako, kot je. Mogoče še imaš še kaj. Ja, tudi jaz sem recimo tak obilen karakter, ne? Recimo moški, smo pa neustrašni, če smo korpulentni, tako kot so neustrašni sumo borci. Ne? Najlepše gejše imajo, tam so špehnati, imajo 200 kil in so zmagovalci najlepše ženske v azijski kulturi na Japonskem. Recimo jaz, kako bi rekel, sej jem, ampak jaz tudi hujšam, ampak ni varianta, da jaz hujšam, ker moja psiha terja od mene neustrašnost. In moja neustrašnost, karakterna, ne, moja pamet, ki buhti z mene, moje znanje, moja predrznost, ko povem vse, kar mora biti povedano, to se odraža na moji telesni konstituciji. Mene so nekoč klicali Apolon, ker sem bil kot gimnastičar izjem, mislim, sklesan, mišica pri mišici, brez sale. Zdaj sem pa, ne vem, 110 kila, koliko imam, sem pa neustrašen. In moški kot neustrašen pač je car. Tudi ženske v bistvu ne obsojajo moških, ki so preobilni. Tiste normalne, bi rekel, zrele. Ne? Moški tudi sebe, recimo jaz sebe ne obsojam, da sem debel. Jaz sem, bi rekel, neustrašen, prijetno potičen. Ne? Mam, recimo imam velik bojler, Bierbauch, ker piva pa res veliko spijem, ampak obstajajo plemena, kjer največji alfa samci so tisti, ki imajo največji trebuh. Ne? In to so najbolj cenjeni alfa samci tudi pri ženskah. Ne? Ni pa v določenih v kulturah, pa ni ženska tista, ki je najdebelejša, najlepša. Čisto ni.
Moški smo zadeti žensko lepoto, ki je res, da po različnih kulturah malce različna. Ampak mi imamo pač to srednjeevropsko kulturo, kjer imamo te ženske, ki so malo bolj suhljate, ne, z velikim prstjem, pa ne preveč, rekel, ne preveč veliko ritjo, ker potem, če tam imaš kombajn, svojo biljko neč ne narediš, ne. In to ta moški sadizem, te si prikrajšan za neko sadistično početje, ki je značilno za seksualni akt. Za kojtus, ne. Tam, če imaš veliko kmoto, ti pa zbiljko nič ne narediš, potem te tle boli malo not moškega, ne. Skratka. Zdaj, gotovo, malo si kjer gledalce šel zdaj pogooglati ta plemena, Roman, kjer si z pivskim trebuhom seksualni simbol, ampak nekaj drugega, evo, ti na koleso, nekaj drugega sem te hotel še vprašati, ne. Je res, ne, je ta trend že dalj časa, se pravi, teh suhih žensk, ne. Ampak po drugi strani je pa zdaj tudi trend žensk, ki hodijo recimo v fitness, trenirajo in tako naprej, vadijo, imajo neke izklesane mišice in tako naprej, bolj taka mišičasta telesa. Kaj pa recimo s tem trendom? Čemu to pripisuješ? In ali ima to kakšno reakcijo, kakšen vpliv tudi na področje motenj hrane? Gre za malo za simbolno disonanco. Mm-hmm. Jaz poznam kupico enih punc ali pa žensk, tudi športnic, ki bi rade, vrhunske športnice bile, ampak ne bi pa rade imele mišičastega telesa. Ker to na ženski ni lepo. Tako mi punce pravijo, ne. In ko so imele neke treninge, grejo teč gor na klek, ne. Pa pa mene vprašajo kot poznavalca, Romana, bo imela pa zdaj pa mišice, ker jaz jih noče imeti, ne. Mm. Mišica ima falično simbolno strukturo. Ženske ima rade faličnost, ne, se pravi, falus kot simbol moškega spolnega organa. Na moškem telesu. Moški mora biti mišica, ne pa ženska. Zdaj pa, če se ženska zakalkulira, ne, se pravi, da te simbolni procesi preskočijo v smer, v psihoanalizi se reče, v zavidanje penisa. Ne. Tudi to obstaja, ne. To je pa Freudu. Ne. In potem si, glega šmenta, dopade, če ima sixpacke na trebuhu. Pa če je, ne vem, široka v ramenih, mislim, pa jaz rečem, a veš, jaz sem pa rad mehke dele na ženskem telesu. Ne trde, trd je moj tist organ, tam je trd, ti si pa mehka. Jaz imam rad mehke joške, ne pa mišičaste, ne. In pa ženske punce, ne, ko še ne vejo, zakaj se gre, še niso čist stople v to seksualnost, v to pohoto, so vse zbegane. Ampak bolj, ko se ženska stara, bolj spoznava, kaj je to pristna feminilnost. Tam ni faličnosti, tam ni nekih mišic. Ženska noče imeti celulitisa, noče imeti pretiranega špehovja, preveč zamaščene, recimo riti, medenice. Ma pa rada velike prsi, ne, to pa niso mišice, ne. Tako da tle so ženske tudi malo zbegane, ko bi rada, kaj bi rada bila, mišičasta. Potem si neatraktivna. Moški, ko prime, noče prijeti trdost, ne. Trdost je, njegova mednožnost je trda. Ne, in ženske to čist ne vejo, ampak potem pa intuicija začne razmišljati, ne, kompleksno, nezavedno, ne, potem pa pride, jaz sem pa preveč mišičasta, ne, ker načeloma ženske hodijo v fitnesa zato, da zgubi špeh, ne, da se malo bolj izklesa, da ni preveč baročna, ne, da ni rit prevelika, da ni preveč špehovja okoli trebuha, ne, zato hodijo v fitness. Ampak prav teoretsko bi rekel, pa normalna ženska, ki je Oedipov kompleks razrešila v normalni družini, noče biti mišičasta. Razen, če je v kolesju športa, ne, tam pa ne moreš zmagati, če nisi, ne vem, dovolj mišičasta. Mm-hmm. Zdaj, Roman, eno so motnje hranjene, ne, o čemer se zdaj pogovarjava, drugo so pa prehranske motnje, ne. Te so pa verjetno bolj razširjene kot motnje hranjenja. Ja, to prehranjevalne motnje, motnje hranjenja je motnja percepcija telesa. Ampak mi, ko nimamo časa, ne, skozi delamo, ni časa za kosilo, pa imaš neredno kosilo, to se pa, neredno prehranjuješ, to so motnje v prehranjevanju, to ni nikakršno bolezensko stanje. Motnje hranjenja lahko imamo kot bolezensko stanje, pač v tej kulturi, kjer je ta psihiatrija tako nam šla not v nedrje razmišljanja. Ne? Tako da, rekel, te prehranske zadeve niso tako ključne. Ne? Tudi vnos nekih veliko kalorij, malo kalorij, veganska hrana, ne vem. Pa, ker imamo tudi diagnozo ortoreksija, ne? Mislim, bigoreksija. Ortoreksija je obsedenost z zdravo hrano, kot te punce, ne, ko nočijo se zdebeliti, one štejo kalorije, vnos kalorij. Ne, in potem samo zdravo, nekalorično hrano, mislim, nekalorično, pa je pa reče, da je to zdrava hrana. Psihiatri, da je takoj
v DSM, ne, Diagnostic Statistic Manual, svoj vektor in je to bolezen, ne, ortoreksija. Mm. Da si ti, da šteješ kalorije, da bo zdravo hrano. Mislim, to ni bolezen. Pa bigoreksija se pravi, ko moški želi se znebiti maščevja, zato da bi mišica izklesana ven stopla, ne, da bi falična bila, ne, to tudi ne more biti bolezen. Ker psihijatri so dali še nosečnicam neko pregoreksijo, pregnant, nosečnost pa pregoreksija. Ni, da nikaj se psihijatri ne označijo za bolezen. Mislim, tukaj moramo da prvo reči, da to so breko motnje, specifike, prehranjevalske v percepciji mislenja telesa kot lepega, kot konkurenčnega. In v bistvu sploh ne gre za hranjenje. Ne? Kljub temu, da ima hranjenje tudi vnos hrane neke simbolne nezavedne procese, pa bruhanje ima tudi simbolno funkcijo, ne? Ampak to psihoterapeuti ali pa psihoanalitiki se s tem ukvarjajo, psihijatri pa absolutno ne. Uh-huh. Ampak zdaj, Roman, ne, ko so že pri hrani, ne, se mi zdi prav, da greva zdaj še malo na hrano. Ti včasih na družbenih omrežjih na Instagramu objavljaš ta svoja kosila, ne, kaj ješ. Recimo, bomo pokazali tudi eno tvoje zadnjih kosil, ki si jih objavil, pa me zdaj zanima. Ne, zdaj je tak poudarek na tej zdravi hrani, tako kot si rekel, nizkokalorični, uravnoteženi prehrani in tako naprej. Ne. Zdaj tule vidimo en fižol, ne, v solati, mislim, da ščebulo, pa ena rebrca, pa Coca-Cola. Ne. To se mi zdi, da zdaj, a ti s tem malo provociraš, ali tvoja pač redna okay. prehrana res tako zgleda? Provociram tudi zaradi tega, ker objavlja te moje fotke, tudi to, ki si ti objavil, pa še ena je tam, ko lepinjo jem, in jaz sem tam rekel, daj me sliki. In jaz sem do konca, kolikor sem mogel izbuhči, ti strebuh ven porinil. V resnici sploh nisem bil tak, ampak sem ga dal ven, zato ker se norca delam, ker me žalijo. Ne? Mm-hmm. In potem mene so nekoč na difu klicali Apolon, ker sem bil res, mislim, masažo so se učili na men, zdaj sem pa Zeus, ne? Se pravi, zdaj sem pa neustrašni karakter. To si v bistvu napredval v tem grški ja, mitologiji. Ja, mislim, zdaj se ven mečem s pametjo pa znanjem, včasih se pa s telesom, pa s saltami, mortale, pa tako naprej, ker sem bil gimnastičar. Gimnastičari pa slovimo po lepi postavi, ne? Telesno všečni. Zdaj se pa, ko se na moja pamet pa znanje spravljajo, govorijo o moji konstituciji. Jaz pa povem, da ima konstitucija tudi pri ženskah, recimo spolno zlorabljene ženske, si naredijo ščit s špehom okrog sebe, da je pedofil ne more blizu. Spolno zlorabljene punčke se zredijo. Ne? Bit vodeb, ne? V tej Sloveniji je pa teže Kučanu pa Janši. Sta oba dva, recimo, levi pa desni, ne. To, kar z mano delam, pa se jaz malo norca delam. In sadistično uživam, ker me zbadajo. In potem jaz pokažem, kaj jem, ne. Še v teh časih, ki je Ana Roš, tiste tri mešolinke dobila, ne. Yeah. Cenik pa tak, da glava peče, ne. Tiste na levi, pa ne upajo tega povedati. Jaz pa jem tole, kar si ti pokazal, je 7 evrov, oziroma še Coca-Cola, 7 evrov, 8 evrov pa pol, v K5 je tole. Jaz jem pri dimniku, ne, tam je še cnej. Ampak jaz sem šel na tele rebrce, ker imam rad meso, ne, celo rad imam krvavo meso, ker postavim popadljiv. Coca-Cola, tukaj psihoanalitično ne vem, ker je rdeča podlaga pa bela barva, to je pohotna kombinacija. Ne, tam sem skoliran ali pa leden sem, ne, tisti led se hladim, tako sem vroč, pa fižol, rekel je pa, ne bom šel v psihoanalizo. Čeprav cela, rekel, psihoanaliza jedi, ima globoko latentno strukturo, ne, se pravi simbolno strukturo. Tudi kuharji so znani sadisti, ko pripravljajo hrano. Psihoanaliza apetita, tista ženska, ki ne poje vsega, ne da hujša, ampak je seksualno zafnana. Ne, moški mora vse požret, pa še polizat. Pravi moški vse požre, stalerjem vred, pa še poliže. To je znamenje pohote. Ne. Jaz vedno vse požrem. Ne. Yeah. Ok, kostip s tim za mojega Lokita. Ne. Skratka, psihoanalitično gledano lahko analiziraš tudi obedovanje, ješčnost, ne, apetit, kaj naročaš. Ne. Sladice so simbol, recimo, tudi seksa, ne, ženska, ki da moškemu sladico, sebe daje na posladkanje, posladkaj se z mano, poliži me, radi bi bila tvoja sladica. Ne, tako da, recimo, moški mora pa meso žret, po možnosti krvavo, ker potem izkazuje neko neustrašnost. Vegetarijanstvo, vegansko je pa upor proti očetu, simbolno nezavedno, ne, tako da bomo malo razumeli tolo Tino Gaber pa mogoče Goloba, vegetarijansko navezo. Moški mora vse požret. Ženska pa, če je vegetarijanka, ima nezavedno zamero do očeta. Ja,
Ampak vseeno, ne, Roman, vemo, ne, bolezni srca in ožilja, prekomerna telesna teža in tako naprej, tudi neka taka neuravnotežena prehrana ali pa masna hrana, pa tako naprej, vseeno k temu prispeva. Kako ti temu kontriraš? Tako pravijo zdravniki, ne, ki so bogovi v belem, pa stroka. Jaz sem šel s 115 kilami, s 35, plus 35 stopinj, letos en mes nazaj, na Mangart, ne, sorry, na Nanos. Uh-huh. Ki je v rangu Mangarta, hujši kot kum, hujši kot vršič s kolesom. Mislim, človek je zdrav psihično, ne bo telesno crknul. Ne? Se pravi, jaz ne pričakujem, da bo mene srčni infarkt, zato ker sem dober po srcu. Uh-huh. Tistega, ki je dober po srcu, ne bo infarkt zadev. Ne? Mene matra ta glava, ki premleva tudi v trebuhu. Ne? Jaz imam trebušne probleme. Jaz imam tam neko patologijo, ki jo premlevam, neko zamero. Zato imam velik birbauh, ne? Ta vamp, boiler. Ne? Špeha pa jaz sploh nimam. Če bi meni meril špeh, ne, po telesu, jaz imam minimalno špehovje. Uh-huh. Jaz imam samo obilnost v trebušnem delu. Ne? Se pravi, te telesne bolezni nastanejo v glavi. Jaz bom rekel, jaz sem prvič magistriral v Zagrebu, pa mi niso pstil, ker sem mogel pol v Slovenijo jeti. Magistriral sem izbega v bolečino, iz somatične obogljivosti. Ne, spoštovani gledalci, zdravje nastane v glavi. Če človek ima tle noto vse spucan, mu telo ne bo postalo bolano. Ne, če človek nima grehov, ne, ne more biti, ne rabi biti bolan, ne, v smislu, imam greh, rabim samo še kazen. In potem si spusti bolezen ali pa raka. Ne? Ali pa tako neprijetno mi je živeti, da rabim uržah, ne, raka, zato da lahko umrem. Ampak to se tlele not naredi. Ne s hrano. Ne? Hrana, to, človekovo zdravje ne nastane v krožniku. To lahko nekateri, ki se ukvarja z nutricistiko, v to verjamejo. Uh-huh. Zdravniki v to verjamejo. Jaz recimo pa sem ogromno preštudiral, pa v to ne verjamem. Jaz vem, da bom umrl takrat, ko si bom želel umreti. Zbolel bom, ker bom nezavedno želel zboleti, ne pa zaradi, ne vem, nezdrave hrane. Čeprav, ne, tisti, ki so pa ukleščeni v motne hranjenja, punce, ne, to je pa kot narkoman. One pa shirajo do smrti. Ampak spet ne zato, ker ne jejo kalorij. Ok, ne jejo kalorij. Ampak njihova misel nepravilno misli sebe pa očeta. Pa spolno zlorabo. Ne. Tle noter se stvari dogaja. In to ne smejo zdravniki zdraviti. To morajo strokovnjaki za misel to zdraviti, ne pa medicinci na medicinski fakulteti v obliki psihiatrije. Ja. Počasi se bližava koncu vdaje. Roman, kaj bi ti svetoval recimo staršem, kako naj prepoznajo, če ima njihov otrok težave z motnjami hranjenja in kako naj odreagirajo? Mislim, najbolj v celi zgodbi, ne, ko pišem knjigo, že pač nimam več motivacije, ker ne vem, za koga pišem, kritika psihiatrije skozi psihoanalizo. In najbolj so na udaru pedopsihiatri. Kakšni pedopsihiatri, pa dobijo tistega reveža otroka. Sem rekel, pejte vi, starši, v red spraviti. Starši rabijo zdravljenje, ne pa otroci. Normalizirajte starši, pa bojo otroci normalni ratelj. Pa se pa spravljajo, ne vem, z ritalinine ADHD. ADHD motna oživčevja. Ne, fotra ni, poje pa te malo pobesnel, se ga nadal red spraviti. ADHD, motra, ne, starši zajebejo. Starši se morajo sterapirati, da bodo ljubeči do svojih otrok in otroci bo imeli mentalno zdravje. Nobenih moten hranjenja ne bo. Nič ne bo, nobenih ADHD-jevcev ne bo. Če bodo starši dva koraka nazaj stopili, pa se imeli radi, ali pa hlinili neko prijaznost pa ljubezen. Ne pa, da se za vsako figo ločijo. Mi smo skupaj, ker je moralno prav zaradi otrok. Moralna dolžnost staršev je, da otroka spravi v odraslost, da otrok v odraslosti čuti mentalno zdravje. In to je naloga staršev. Ne pa pedopsihiatrov, da tam s tableti vplivajo na otroke, ki so vse zbegani. Zbegane so zaradi staršev. Starši se naj vred spravijo. Mm-hmm. Ok, se pravi, če imajo otroci težave z motnjami hranjenja, mogoče moramo najprej razčistiti pri sebi, če te prav razumem. Tako je. Mislim, v tej zgodi, ko deklica odrašča, ko rabi očetovo naklonjenost, jo more očka objeti, prijeti, zato da bo videla, da ima očka rad. Hčerka mora imeti milije očeta, ne še ene mame, ali pa mamice, pa babice. Mhm. Ne, oče mora tist biti,
sina mora ustoličiti kot carja, ne, da bo imel sin samozavest, ko odraste. Punci mora pa reči, tudi če je malo debelušna, da je lepa, da je princeska, da jo ima rad. Ne. In ko bo ta punca prišla v tem v 13. 14. leto, ko bo tam malo bolj briku opotičena, ona bo mislila, pa se nisem toliko debela. Ne. Se bo pogledala, ogledala, bo rekla, v redu sem. Nisem. Pa je pa tam ne, kožno gubo v osnovni šoli, športno zgodni karton, izmirijo s tistimi kleščami pa rečejo, predebela si. In potem punca začne tuhtati, da sem res debela. In če je imela taka punca, normalnega očeta, ki jo je imel rad, ne bo verjela kleščam pa športno zgodnjemu kartonu, ko bo predebelo kožno gubo imaš. Ja, bo rekla, bom že malo shujšana. Ne? Se pravi, starši so tisti, ki rehabilitirajo zdrse kulture, če imajo radi svoje otroke, pa se medsebojno še imajo radi. Roman, kot vedno si nam nalil čistega vina. Najlepša hvala za tvoje današnje komentarje, gledalke, gledalci. To je bil o tem, kaj požira naše otroke, že 924. faktor na TV3. Gledajte našo oddajo tudi ta konec tedna, mi pa se uživo spet vidimo v ponedeljek, ko bomo komentirali, zakaj razmere na jugu Slovenije vse bolj spominjajo na vojno. Ne zamudite, predvsem pa ne pozabite. Ni vseeno, kdo kaj reče.